Ja, tle politika vedno bila, ne, nekako dela eno stvar, ampak je pa tudi tako, ne smemo se izogibati tujega kapitala, ne, ker tle tuj kapital nam pomaga. Pač Slovenija mora biti vpeta v svet, ne, tle dejansko se ne smemo zapirati pred nobeno stvarjo, to je moje mnenje, no. Kaj so oni že razprodali prej? Ha? Vse so se razprodali. In vse tovarne, to boljše in čisto vse. Se skoraj ne več kaj. Vam povem, ja. Jaz sem žalostna, hodu žalostna, ko jih poslušam, kako lažejo. Pa lik tisti, ki so največ greha naredili. Tako da bo Počivalšek prav odločil, po mojem, in Janša, recite. Mislite, da bo? Da bosta prav odločila, sigurno. Mogoče prodajo sem, da ne bo država spet plačevala. Tu ložejo, ne, tu ne morem, sploh ne morem. Ker sem SDS že skozi volim, ne, nisem član, ampak volim, odkar je Slovenija. Ja, veste, mi ne bomo nič pomagali, tu bodo naredili vse tiste, kaj komisijo narez, kaj pa ne bo to pametno in umno. Ma, jaz mislim, ne vem, na kakšen način je ta prodaja, samo zakaj bi se prodajalo, če ni treba. Posebno pa drugim državam. Poglejte, mi vemo, da leve vlade so na vse načine prodajale, sleparle, podržavljale, kradle na vse načine. Dejansko to je samo pralnica denarja in zdaj želijo seveda, da se to zadrži in da se spet en lep kupc denarja opere. Tako. Glejte, zelo se mi zdi nepravično, nepošteno, enostavno nesramno, ko nima Levica kaj povedati, pove tudi, da je bil tudi Janša v Zvezi komunistov, ampak verjetno oziroma dotična gospa Fajonova, pa tega ne omeni, da je prav leve vlade so Janšo dvakrat zaprle. To pomeni, da ni bil dober komunist. In zato največ ne nakladajo, ker smo jim spregledali dobesedno vse te njihove svinarije, ki jih imajo. Pa, mislim, da to ne imam pojma, zakaj se sploh gre. Med sabo se samo, da itak tisti hoče zmagati po vso silo in je treba malo tudi panike narediti in tudi neresnice malo narediti, kuda. Ne vem, res ne vem. Ma nikakor, ker tisto, če povem tako, da sploh niso sposobne govoriti, niti jih poslušati ne morem, ker nimajo enega znanja prav nič. Niti eden v tistih kulucu nima znanja. Še manj pa ta zdaj, ki je taj golob. Ta je prav dober, ne? Ta je prav ne bi zvest, kar si jih lahko. Ja, po moje, ja. Moj pojme, ja. Ja ne vem, ko je malo preveč je bilo naporno, ne. Kamor si kaj rabil, pa to čakat, pa bo, ne vem, sem zaradi tega, ne. Zamudno je bilo ful, ne. Drugač, ko podpiram, da se ukinja, ja. Ma ja, rečemo, da bi bodo. Ja, ki tega je zato se eno isto stalno, a so bolane, ne so boleze, enkrat mora priti. Tako in tako, če nisi zdrav, je sad za svoj. Tu je narava tako naredila, jaz pravim. Viste, se mi zdi, da je verjetno ta zadeva malo prenagla, ker dejansko bojim se, da bo spet, kot je bilo lansko leto. In ne bi si tega želela, verjetno ne edino jaz in marsikdo drugih. Ne. Tako da mislim, da ni to prav. Kaj pa jaz vem, kaj bilo prav? Ne vem, kaj povedati. Jaz mislim, da cel bi bil, da bilo konc tega cirkusa, ko se že vleče, kar tako. O to pravim, ne, zakaj pa ne. Ja, in sved je prav, se bom denkrat bo konc, ne, kaj kaj. Ja, meni se zdi, da ja, ne vem. Meni se zdi, da je prav, da se enkrat. Ja, mislim, če se vsi držali, bili držali, veste pa bi bilo. Ja, ja? Eni se zelo dovolijo, ne. Ja, je prav, ja, seveda. Da je več svobode, sam za to.
Drugač sem bil pa tako cepljen, pa sem imel vse pogoje, tako da men, osebno men to nič ni. Nobene razlike ni kaprej. No. Ranje ukrepov, ja. Ja. Zato, ker sem in prebolil in trikrat cepljen in ne rabim več nega hudiča. Noben ne bo profitiral, srmak bo pa nastrodil. To je odgovor. Ne, ne vem, ne moram reči. Ja, bojim se, da bo, ampak tle ne bo noben profitiral. To je škoda, ne, mislim pa žalostno. Tako da nimam kaj, no, kaj čem reči. Zato pa jaz ne vem, veste. Sem preveč stara za to. In niti, veste kaj, da jaz ne maram več poročil gledati. Zakaj? Prej sem zmeraj gledala, zdaj pa vidim, kako se laže, kako se krehajo, kako se zmerjajo, kako se zaničavajo. Tu ni človeško, še navadni ljudje nadelamo tega. Da ne govorimo, kako se imajo zaštudirane in politike in take. Ja, to pa ne moram povedati, kaj se v to oni tako razmenili, ali se vsečijo ali pa ne. Pa je bo spet kaj toliko manjkalo. Ne. Ma, ne vem. Ker, kaj sem, to zvira z vrha, ne pa od nas. Ma, kaj ste norci. Kako sploh, kaj takega? Amerika, brada, prišla v Evropo, koja hodiča je tavžen tvojaku pripeljala? Sem? Zakaj? Evropo hoče destabilizirati. Kolikor je Evropa rekla, da bo formirala svoje oborožene sile, oni začeli delati sranje. Nobeden. S kjero vojno kdo kaj pridobil? Od takih vojn profitirajo samo vele sile oziroma izdelovalci orožja, pa nihče drugi. Tako, to je moj odgovor. Zdaj pa, kaj se bodo dogovorili, kaj se bodo zmenili, bomo videli. Smo pa v enmo takmo, bom rekla, območju ali pa kraju, kakorkoli, da smo zelo blizu in se mi zdi, da bi morali biti mi zelo pripravljeni, upam tudi, da se naši pripravljajo, glede tudi na nakup novih tehle raznoraznega orožja in tako naprej. Tle pa dost mi nimamo kaj, seveda, diplomacija dela, upamo, da jim bo uspelo. Ojej, zastupa. To bo pa hrozno, če bo prišlo do tega. Ne? To bo res hrozno. Se ne more zgoditi do našem ceče, ne, je po svetu končano, jaz mislim, če začne prava vojska. Nuklearna, tu hroza, ne, to ne more tako biti. Moje se ne bo zgodilo, nič. To sem se preveč napihnjeno, da bi bilo kaj res, ne gaveš. Mislim, da se nič ne bo zgodilo. Prav noben menda, niti noben ne bi pridal, prav nič sem. Bilo sem še slabše, bi se zgodilo. Pridobili ne bi noben.